Vnovič so se na izviren način povezali vaščani 11 zaselkov. Letos pa predstavljamo te domače mesne jedi, kako je bil to včas na kmetiji in kako je to danes. No. Vsako leto smo na prireditvi, vsako leto z drugo jedjo oziroma kmečkom pravilom. Letos imamo pa mleko in smo skuhali štrukle. Tamle imamo, pa potem bo tudi za degustacijo. Stražani se s tem dogodkom pokažemo tudi navzven, je povedal Peter Rudolf. Letos imamo gobe, gobi golaž, gobi paprikaž, nekaj tazga. Letos je bilo dosti gob, pa smo se malo pomujali, da smo malo več nabrali, tako da bomo lahko pripravili. Vaščani so obiskovalcem tokrat med drugim predstavili uporabo domačih zelišč, pridelavo prosa, medu in suhega sadja, polharstvo, izdelavo domačih jedi, piškotov in ozimnice, pa tudi skrivnosti domače žganje kuhe. Mi imamo pa danes prosu, žetov in mlato prosa, iz njega smo pridelali tudi nekaj peciva, bomo probali poskusiti, še bo v redu. Prireditev prireja Turistično društvo Straža v sodelovanju z občino in številnimi društvi. Leto smo se izbrali temo Diši po domače, tako da tudi lep dom je tisti, kjer zadiši nekaj po domačem, da se ne pozabi, da ne diši samo po trgovinah, ampak pripravi sam doma, ko zadiši lepo iz peči in tudi iz hiše. Pomembno je, da ohranjamo naše tradicionalne jedi, živila in izdelke ter načine in recepte pripravo teh tradicionalnih lokalnih jedi na način, kot so jih pripravljali naše babice in naši dedki. Sicer pa so v sklopu Straške jeseni zbirali še najpridelke, pripravili svetomašo in dolensko podeželsko tržnico.